Dober dan. Ministrica za zdravje bo predstavila odločitve sprejete na današnji seji vlade. Izvolite. Najlepša hvala. Vlada je danes sprejela uredbo o programih storitev obveznega zdravstvenega zavarovanja, zmogljivostih za njeno izvajanje in obsegu sredstev za leto 2026. Ker dogovor med deležniki ni bil sklenjen do konca novembra, se pravi med plačnikom in izvajalci ter ministrstvom, zato Vlada Republike Slovenije v skladu z zakonom mora sprejeti uredbo. Pri tem smo seveda upoštevali resolucijo o nacionalnem planu zdravstvenega varstva, smernice zdravstvene politike za leto 2026 in pa finančni načrt ZZZS za leto 2026, kot tudi novejša makroekonomska izhodišča za pripravo uredbe. V celoti svoji osnovi ta uredba za leto 2026 temelji na uredbi iz leta 2025, seveda pa smo sprejeli nekatere ukrepe, ki posodabljajo zdravstveni sistem. Kot prvo smo uvedli nekatere specifične širitve programov za specifična področja, ki jih je kar nekaj, pa bi omenila tiste, ki so najbolj pomembne. Kot prvo smo zagotovili za vse tiste zmogljivosti, katere smo investirali v leto 2025, se pravi v drago medicinsko opremo, kot je na primer magnetna resonanca CT, robot, s katerekoli bolnišnica je dobila to novo medicinsko opremo. V letu 2025 je seveda sedaj s to uredbo dobila tudi program, da lahko to opremo začne uporabljati in storitve izvajati. Zelo pomembno je, da smo z uredbo uredili oziroma uvedli plačevanje nove specialistično-bolnišnične dejavnosti, to je klinična prehrana. Nov model plačevanja je opredelil Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije, sicer pa je celoten program potrdil že predhodno zdravstveni svet. Za program klinične prehrane bo v letu 2026 je predvidenih 10 timov v okviru javne zdravstvene mreže. Uredba prav tako uvaja nove zdravstvene storitve, nadzorovane zdravstvene obravnave v varovanih oddelkih socialno-varstvenih zavodov. Se pravi, ta obravnava je namenjena zavarovanim osebam, ki zaradi duševnih motenj ali pa upada kognitivnih funkcij potrebujejo strokovni nadzor, njihovo stanje pa ne zahteva hospitalizacije. Se pravi, gre za tak nov program v socialno-varstvenih zavodih. Uredba uvaja tudi spremembe plačevanja mobilnih paliativnih timov za odrasle ter paliativne oskrbe otrok. Kot veste, smo se v zadnjem letu pa pol oziroma 2 letih na Ministrstvu za zdravje intenzivno ukvarjali s področjem paliative. Imeli smo 2 nacionalni koordinatorki oziroma jih še imamo, se pravi za paliativo za odrasle in pa paliativo za pediatrijo, se pravi pediatrično paliativo. In v okviru tega smo dogovorili poleg vsega izobraževanja in znanja uvedbe paliativnih timov v vseh regijah Slovenije, smo z uredbo uvedli tudi seznam storitev in pa uredili model njihovega plačevanja. Se pravi, vse, kar smo vložili v okviru, se pravi, evropskih sredstev v programe izobraževanja in v znanje koordinatorjev oziroma izvajalcev paliativne oskrbe v vseh regijah Slovenije, bomo sedaj tudi finančno uredili v uredbi, tako da bodo s svojim znanjem, ki so ga pridobili, lahko te programe tudi izvajali. Uredba dodatno uvaja financiranje kompozitnih zalivk, se pravi, gre za tako imenovane bele plombe v skladu z uredbo EU za osebe nad 26 let. Tukaj pač priznamo financiranje dodatnih materialnih stroškov od 1. 7. 2026 naprej. Prav tako uvajamo cepljenje, in sicer to je cepljenje proti respiratornim sincicijskim virusom. To je novo cepljenje za dojenčke v vrednosti 1 200
evrov. Prenavljamo tudi program Zora, to je presejalni program za raka materničnega vratu. Program že dlje časa ni bil prenovljen, sedaj imamo nove teste za testiranje se pravi predrakavih sprememb na materničnem vratu, tako da v bistvu bodo ti novi testi nadomestili stare teste, v ta namen pa bomo tudi morali imeti nove aparature v sistemu, tako da bomo ta program prenovili. Kaj še ostalo? Poleg tega smo uvedli spremembe pri plačevanju prvih pregledov v specialistični dejavnosti. Veste, da smo že imeli sedaj v uredbi posebne spodbude za izvajanje prvih pregledov, ki so tudi delovale. Kljub temu, da se je število pacientov v sistemu povečalo za 15%, se je število nedopustno čakajočih na prve preglede zmanjšalo za 7,6%. Vsekakor pa želimo ta model dodatno prilagoditi oziroma optimizirati, in sicer smo spremenili spodbudo za doseganje minimalnega števila prvih pregledov, in sicer tako, da se sredstva iz naslova nedoseganja tega minimalnega števila prvih pregledov v okviru dejavnosti namenijo izvajalcem, ki presegajo plan prvih pregledov. Se pravi, ne gre več za plačevanje teh 30%, pač pa v okviru sredstev se sredstva prerazporedijo od tistih izvajalcev, ki plana prvih pregledov ne dosežejo, k tistim izvajalcem, ki plan presežejo, pri čemer pa dodatek na ceno prvega pregleda ne more biti višji od 20% osnovne cene pregleda izvajalca. Prav tako se nekateri programi v letu 2026 ne bodo več plačevali po realizaciji. Teh programov je precej. Navedeni so v 167. členu uredbe in pa še dodatno v 201. členu uredbe, tako da jih ne bom brala, ker jih je precej. Zakaj smo to zamejili? Kot prvo, veste, da plačevanje po realizaciji ni najboljša oblika plačevanja pregledov, zato ker vodi do, čeprav na nek način zmanjšuje lahko čakalne dobe, lahko vodi do praks, ki so se pokazale kot neprimerne tako v drugih razvitih državah kot tudi pri nas, da se izvaja potem tudi večje število nepotrebnih pregledov. Sedaj, ko je že kar nekaj časa plačevanje po realizaciji, smo lahko ugotovili, kakšne so kapacitete našega zdravstvenega sistema, in smo v letošnjem letu plan zamejili na raven lanskoletne realizacije. Glede na to, da so številke o prevalenci pač takšne, ko so, se ne spreminjajo iz leta v leto, mislimo, da verjamemo, da je to popolnoma ustrezno, istočasno torej sledimo potrebam prebivalstva na eni strani, na drugi strani pa se izognemo plačevanju pri realizaciji, ki lahko vodi do nepotrebnih storitev. Se pravi, omenila bi še, da smo finančno, kaj uredba pomeni finančno. Finančno smo z zamejitvijo, se pravi, vrednost celotne uredbe je 4,2 milijardi evrov. Se pravi, ne gre za celoten proračun Zavoda za zdravstveno zavarovanje, ki je višji, se pravi, nekaterih stvari uredba ne ureja samo programe storitev, ne ureja pa na primer zdravil absentizma. Tako da je vrednost celotne uredbe 4,2 milijona z zamejitvami, milijardi evrov. Z zamejitvami programov smo zmanjšali to vrednost storitev za 63 milijonov, prav tako pa smo dodatne prihranke v okviru predloga uredbe skupaj z ZZZS opredelili preko enoprocentnega znižanja cen zdravstvenih storitev, kar na letnem nivoju pomeni 35
20,4 milijonov evrov manj odhodkov ZZZS. Zdaj, če to seštejemo, pridemo do 98,4 milijonov prihrankov v okviru uredbe, pri čemer so pa vse širitve, ki sem jih prej nekaj naštela, v vrednosti 20,4 milijona v letu 2026. Ja, hvala lepa. Hvala lepa, ministrica Valentina Prevolnik-Rupel. Novinarska vprašanja STA, mogoče, ker smo na tej strani z mikrofonom. Lepo pozdravljeni, Katarina Bulatović, STA. Najprej glede uredbe. Ali ste katerim od izvajalcev namenili dodatna sredstva? Koliko je teh in katerim? Ja, seveda, številnim izvajalcem smo namenili dodatna sredstva, se pravi, gre za dodatna sredstva, kot sem povedala, v višini 20 milijonov. V finančnem načrtu ZZZS-ja so za širitve namenili v finančnem planu 30 milijonov, mi smo teh širitev uvedli za 20 milijonov zaradi uravnoteženosti finančnega načrta, nekaj pa smo dali tudi za boljše vrednotenja. Kot sem povedala, ti programi so številni, se pravi, gre predvsem za nove zmogljivosti za tiste izvajalce, ki so investirali v leto 2025 v opremo, tako gre za magnete, za neakutno bolnišnično obravnavo, dodatek za robotsko asistirane posege, gre za neuromodulacijske programe, angiografije, klinično prehrano, potem za centre za duševno zdravje, potem recimo kompozitne zalivke, ampak to ni specifični izvajalec, pač pa so programi, tudi nekaj na primarni ravni gre za širitve nekaterih ambulant, tako družinskih kot pediatričnih, za paliativne time oziroma za financiranje pediatrične paliative kot paliative za odrasle, mobilnih timov paliativnih, potem tudi za nujno medicinsko pomoč imamo določene storitve pri zobozdravstvu za mladino, dispanzerju za žene, otroško-šolskemu dispanzerju, omenila sem tudi že klinično prehrano in pa nadzorovano zdravstveno obravnavo varovanih oddelkih socialno-varstvenih zavodov. Tako da teh širitev je po izvajalcih kar precej. No, je pa to vse natančno opredeljeno, kot sem že rekla, v 167. členu uredbe. Kaj pa recimo to pomeni za največjega UKC Ljubljana? Zdaj nimam točno sešteto po posameznih izvajalcih, katere programe dobi posamezen izvajalec, ampak lahko se sešteje glede na 167. člen po posameznih izvajalcih. Smo se pa seveda osredotočili na programe, se pravi, ker pogledali smo potrebe ljudi in katere programe potrebujejo. Ja. Je pa recimo seveda, ker je pomanjkanje recimo družinskih zdravnikov, pediatrov, predvsem v Ljubljani, smo seveda širili prvotno tam, kjer so potrebe največje, se pravi v Ljubljani. Zdaj med ukrepi ste omenili cepljenje. Ali bo to cepljenje obvezno ali samo priporočljivo in kaj pomeni v smislu, če bo tudi zastonj? Ja, seveda bo zastonj, to je cepljenje proti, piše, dolgo delujoča monoklonska protitelesa proti respiratornim sinicijskim virusom, to je RSV, v vrednosti, celotna vrednost na letni ravni je 3,8 milijona, ki je namenjeno za to cepljenje, kaj več pa vam težko povem, mogoče pol na tiskovni konferenci točno, da vam povejo kaj več o tem cepljenju. Na briefingu je. Mogoče še glede uredbe, to vlada opravlja že tekoče posle, zakaj ste sprejeli ravno zdaj, zakaj naprej? Se pravi, uredba se mora sprejeti zato, da lahko izvajalci zdravstvene dejavnosti bolje planirajo svojo načrtovano dejavnost v letu 2026, kar prinaša določene pogoje delovanja zdravstvenih izvajalcev. Se pravi, zdravstveni izvajalci so do sedaj delovali v skladu z uredbo 2025, ko pa je sprejet finančni načrt, na skupščini je potrebno čim prej določiti pogoje poslovanja, da je vsem izvajalcev zdravstvene dejavnosti seveda lažje planiranje in delovanje v sistemu. Mogoče še glede dogajanja v zdravstvenem domu Borovnica. Zjutraj ste že dejali, da se vam zdi to nesprejemljivo oziroma nedopustno. Ali bo ta dogodek prinesel kakšne sistemske spremembe? Glejte, ti dogodki smo jih že videli v
nekaterih drugih občinah in seveda pa ne povsod. Vi morate vedeti, da letno se izpolnjuje pogoje za upokojitev približno 80 družinskih zdravnikov, poleg tega, da se nekateri še prestavijo iz enega zdravstvenega doma v drugega. Tako da teh menjav je veliko in nimamo toliko krat, kot nastanejo te menjave, tudi vrst čakanja pred zdravstvenimi domovi, kar dokazuje, da je dejansko to stvar organizacije, komunikacije, direktorja oziroma direktorice zdravstvenega doma. Jaz menim, da je naloga vsakega direktorja, da zagotovi, da organizacija poteka tekoče in nikakor ne na škodo pacientov. To, kar se je zgodilo v Borovnici, ocenjujem kot zelo slab organizacijski korak. Da pa bi pomagali kakorkoli lahko s sistemskimi ukrepi, je potrebno spremeniti 2 zakona. Kot prvo je to Zakon o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju. Gre za 80. člen, ki omogoča prosto izbiro zdravnika. Tega je treba nekoliko prilagoditi. Namreč ukrep, ki ga predlagamo na Ministrstvo za zdravje, je, da se, ko nek zdravnik odide oziroma se zamenja, pa pride nov, da pride do avtomatskega prenosa vseh kartotek iz obstoječega zdravnika na novega, pri čemer se vsak pacient kasneje lahko odloči, da pri tem novem zdravniku ne bo opredeljen in se umakne. S tem še vedno omogočamo prosto izbiro, ker pacient lahko potem pač prosto odvzame svoj pristanek, da je prenešen, je pa vseeno avtomatski prenos, čemer se nekako olajša ta prenos kartotek. Seveda tega, kot veste, je Zakon o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju trenutno zablokiran, tako da te rešitve ni mogoče v kratkem času sprejeti. Poleg tega pa je treba tudi to dikcijo nekako spremeniti v Zakonu o pacientovih pravicah. Hvala, TV Slovenija. Pozdravljeni, Mark Saksida. No, jaz imam tudi vprašanje na to Borovnico, pa me zdaj zanima, v bistvu župan Borovnice pravi, da je nedopustno, da se od občine pričakuje, da bo urejala nekaj, kar bi moralo pač urediti zdravstvo in da je v času umetne inteligence opredeljevanje, da se v dobi umetne inteligence opredeljevanje uredi bolj na human način, no. Absolutno se strinjam, tudi jaz menim, da je to nedopustno, to je stvar organizacije. In pri tem si številni zdravstveni domovi pomagajo na različne načine, preko spleta, z komunikacijo, ki je odprta. Tako da to čakanje zagotovo ni optimalna pot. Jaz se tukaj strinjam z županom. Kot sem rekla, sistemski ukrep je tak, kot je. Trenutno ga zaradi tega, ker je ZZVZZ še vedno zablokiran zaradi pritožbe na Ustavno sodišče, ni mogoče sistemskega ukrepa uvesti. Je pa seveda v pristojnosti direktorja zdravstvenega doma. Zdravstveni domi so pa, vemo, pod okriljem občine. Seveda, se pravi direktorja zdravstvenega doma oziroma direktorice, da to uredi na čim bolj optimalen način. To pomeni, da ljudem ni treba čakati v vrsti pred zdravstvenim domom. In če lahko to uredijo v številnih občinah, kot smo slišali, vsaj 80 zdravnikov vse na leto zamenja, ne vem, zakaj v eni to ne bi bilo mogoče. Seveda obstajajo torej dobre prakse, jaz predlagam, da se jih res pogleda in se jih prenese v tiste občine, kjer problemi nastajajo. Še eno vprašanje. Vaš komentar, se pravi intervencijskega zakona trojčka, ne? Tam predlagajo, naj bi se odpravila, se pravi prepoved dela zdravnikov iz javnega zdravstva pri zasebnikih. Če morda lahko to pokomentirate. Zdaj, veste, da je Ustavno sodišče o tem že odločilo. Odločilo je, da avtomatske prepovedi ni, da mora dati, se pravi delodajalec tistega zdravnika, ki želi delati drugje, soglasje, ki ga lahko izda ob določenih pogojih, ki so definirani v Zakonu o zdravstveni dejavnosti. Odločbo Ustavnega sodišča spoštujemo, menimo, da gre v pravo smer in veseli smo, da se upoštevajo pogoji, ki smo jih definirali v Zakonu o zdravstveni dejavnosti. Tako da jaz se v bistvu z tem načinom mislim, da je pravi, da so tudi kriteriji, ki so navedeni v zakonu, zadostno
logični, racionalni in da se, če jih bojo direktorji oziroma morajo jih upoštevati pri izdaji soglasij, ker so to zakonski pogoji, da bo stvar urejena in bo funkcionirala. S tem smo zaključili. Hvala lepa in nasvidenje. Hvala.